Torej, poslanec Luka Juri, danes je bil, danes ste imeli sejo tudi glede proračuna, ne? Proračuna. In če se ne motim, je prišla tudi pobuda z vaše strani glede legalizacije marihuane. Zakaj? Odkot ta ideja? Pogovor je tekel o spremembi zakona o trošarinah in o zamisli, katero podpiram, da bi trošarina na tobačni izdelek ne bila vezana na vrednost tega tobačnega izdelka, ampak da je bila enotna za katerikoli tobačni izdelek. Torej, če kupimo Boss, Marlboro ali Wet cigarete, da dejansko plačamo enak delež trošarine. Sem pa vladi predlagal na preoči možnost, da se tudi trenutno prepovedane substance, katere pa vemo, da obstajajo, da se uporablja, da se prodaja, da se kupuje, da se jih premakne iz tega sivega trga, kjer se financira organizirani kriminal, da se jih uredi, zakonsko uredi, da se jih lahko transparentno prodaja z računi z vsemi, da se seveda tudi na takšne substance uredi na to trošarine. Jasno je, da jih bomo omejevali, bomo prepovedali oglaševanje, bomo omejevali tudi starost, do katerega se lahko te stvari kupi. Ampak dejmo pogledati resnici v obraz. Te stvari se danes kupujejo, so na trgu, se da priti do njih. Torej, dejmo vsaj urediti ena, da onemogočimo organiziranemu kriminalu, da s tem služi, in dva, da to uredimo, da postavimo neke okvire in da tudi imamo nek transparenten pregled na ta trg. V redu, o tem je govora že kar nekaj let. Kaj pa, kakšna konkretna poslanska pobuda ste pripravljeni tudi vložiti prihodnosti, v bližnji prihodnosti mogoče? Pobuda je bila že podana v smislu predloga vlade. Pričakujem na kakšen odgovor vlade in pričakujem prosim, da bo to naprej spodbudilo razpravo znotraj koalicije. Na koncu ni stvar pobuda, na koncu je stvar rezultata. Ampak če bo tudi pobuda k temu prispevala, seveda bo upadla. In kako gledate, mislim, pozitivno oziroma optimistično na rezultat? Mislite, da bi lahko prišlo do tega, glede na to, da so po svetu že dobre pozitivne prakse glede tega? Stvar je vprašanje predsodka družbe. Družba ima predsodek, da je to zadevo potrebno prepovedati in da zato te zadeve ni. Ni res. Prepovedane je, ampak zadeva vseeno obstaja. Bolj učinkoviti bi bili pri nadzoru, če bi zadevo zakonsko uredili, vedeli, kako se prodaja, kje se prodaja, komu se prodaja, po kakšnih cenah. Hkrati ne bi več financirani organiziranega kriminala, ampak določene uradne tržne poti. In ko bomo ta predsodek uspeli preseči in bomo pogledali resnici v obraz, bo edini zaključek ta, da seveda je to potrebno zakonsko urediti in seveda potem tudi postaviti vse davke, trošarine, vse, kar je povezano s tem. Hvala. Ste že inhalirali? mislite na prepovedano pojne substance? Ne spomnim se.